Jakov Potegni. V Antenjinem zajtrku. Patricija Pangršič, učiteljica in fitness inštruktorica, ki ima skor 50 tisoč followerjev na Instagramu. Kaj je treba delati, da si tako popularen? Po moje je sam moraš biti ti. Če ti predstavljaš... Jaz sem. Pa ima 20 followerjev. Ampak moraš biti zanimljiv. Zdaj pa naloga. Pazi. Fitness ali porno. Lomitimo predvajal par izsečkov. In boš morala povedati, so iz porniča ali iz fitnessa. Stop. Pornič ali fitness? Pornič. Pornič. Ne. Fitness. Guys, ne. Fitness. Ja, ja. Pazi naslednjega. Fitness. Fitness, res. Je, fitness, pazi. In še zadnji posnet gre za posnetek Jerce. Kaj je Jerca zdaj delala? Zdaj, da je Jerca dosti poredna, ne? Tole je kar fitness, zato ko jaz vem, ko sem že z njo trenirala in dobro poznam njene vzdihe. A seksala pa še ni z njo? Ja, tega pa še ne, no. Vprašanje, Patricija, kako se pa ti deraš? A, v fitnessu? Ja, ki pa o čem pa govorimo, a? Ja, ne vem, se samo... Ako potegni v Antenjinem zajtrku.